V športnem parku v Slovenski Bistrici bo to soboto potekal 23. mednarodni atletski miting, ki ga znova pripravlja Atletsko društvo Slovenska Bistrica. Letos bo prvič sodil med tekmovanja pod okriljem Svetovne atletske zveze in je obenem edino tovrstno tekmovanje v Sloveniji. Več o tekmovanju je na današnji novinarski konferenci v prostorih Zavoda za šport Slovenska Bistrica povedal direktor mitinga Boštjan Friedrich. Trenutno lahko rečem, da imamo zdaj že, mislim, da 150 tujih tekmovalcev prijavljenih, da ne govorimo o naših, tako da bomo res prišli k številki 400, kar je tudi seveda pokazatelj, da smo prisotni tudi v širše in da ljudje tudi so prepoznali kvaliteto našega mitinga in radi prihajajo v Slovensko Bistrico. Zdaj, kar se tiče samih disciplin, je tako, da tradicionalno seveda obe memorialni disciplini, memorialna disciplina v metu kladiva, ki bo letos potekala že 21. se pravi Stepišnikov memorial, bo letos še posebej močna zasedba. Imamo res ogromno tujih atletov z odličnimi rezultati prijavljenih. Zdaj pri moških, če se najprej lotim, so to dva Kitajca, Wang Qiu in Liu Yuxiun, tako da se opravičujem, to so za nas tudi je to noviteta in se bomo morali tudi tega navaditi. Izgovorjave bo treba malo trenirati, potem pa nastopil bo tudi lanskoletni zmagovalec Hrvat Matija Gregorič, tako da tukaj imajo tekmovalci vsi osebne rekorde krepko preko 70 metrov in lahko pričakujemo res odlično tekmovanje. Nastopili bojo pa tudi vsi najboljši slovenski mladi tekmovalci, ki prihajajo. Vemo, da imamo zdaj eno res dobro generacijo spet, ki bo v naslednjih letih vsekakor korila tudi svetovni vrh in smo veseli, da bodo lahko ti tekmovalci nastopili v tako močni mednarodni konkurenci, kar bo za njih vsekakor ena motivacija in pa tudi zelo dobra izkušnja za nadaljevanje. Zdaj pri ženskah imamo tudi eno res veliko plejado tujih tekmovalk odličnih, tudi tukaj prednjačijo kitajske tekmovalke, 4 tekmovalke, vse z osebnimi rekordi preko 70 metrov. Ne smemo pa pozabiti tudi naše stalne gostje, Venezuelke, Rose Rodriguez, ki je že tudi nekajkrat zmagala na našem mitingu, bila je tudi olimpijska finalistka v Riu in res ena kvalitetna zasedba se nam tukaj ponuja. Druga memorialna disciplina je pa seveda suvanje krogle, memorial Marjana Štimca, ki bo letos potekal tretjič. Tukaj nam je uspelo res privabiti odlično vrhunsko zasedbo. Najprej vseeno moram povedati eno slabo novico, namreč pred pol ure me je obvestil trener Mihajlovića, se pravi evropskega aktualnega prvaka, da je njegov nastop pod vprašajem, tako da bomo to v naslednjih urah še videli, kako je z njegovim nastopom, ampak imamo tukaj danes tudi med nami še enega v bistvu zvezdnika evropske atletike, Armina Sinančevića iz Srbije, lanskoletnega viceprvaka Evrope, finalista olimpijskih iger v Tokiu, 7. uvrščen je bil tam, osebni rekord ima zelo blizu 22 metrov, se pravi 21,88 in gre res za vrhunskega tekmovalca. Kasneje vam bo tudi sam še malo več povedal o svoji pripravljenosti, tako da smo res veseli, da imamo takega šampiona letos na mitingu. Njegova največja konkurenca bo pa to, kar tudi Mesut Pezer, tudi naši stalni gost iz Bosne in Hercegovine, on je pa tudi reden finalist vseh evropskih prvenstev, svetovnih prvenstev, tako da lahko res pričakujemo mete preko 21 metrov, morda pa tudi še kaj več, tako da zato pa ste vabljeni v soboto, da vsi skupaj vidimo, kaj se bo v tej disciplini odvijalo. Morda še samo, da se teh nekaj res odličnih disciplin oziroma eventov, ki se nam obetajo v soboto, napovem, se pravi daljina moška, tradicionalno zelo močna disciplina. Imamo dva prijavljena tekmovalca, ki imata osebne rekorde preko 8 metrov, to sta najboljša Hrvata Marko Čeko in Filip Pravdica, ki sta odlično pripravljena v letošnjem letu, sta že dobro, mislim, odlično odprla sezono.
Seveda pa imamo tukaj tudi mi svoje žezle v ognju. Nino Celec, v zadnjih letih najboljši bistriški atlet, bo tukaj vsekakor kandidat za najvišje mesta, je odlično pripravljen, tako da lahko od njega se prav gotovo veliko pričakuje. In pa mladi Klemen Modrijančič, ki je pred dnevi skočil tudi nov osebni rekord na Ptuju in mu manjkajo samo še 3 cm za normo za Evropsko mladinsko prvenstvo, ki bo letos potekalo v Izraelu. Pa nastopil bo še mladi obetaven Žan Ritlop, Bistričan tudi, ki že ima normo za nastop na OFEM-u letos, ki bo potekal v Mariboru, tako da tukaj Bistričani imamo res tudi zelo močno zasedbo in si obetamo odlične rezultate od naših. Ne smem pozabiti zdaj še 400 metrov z ovirami, tukaj bosta tekla oba slovenska rekorderja, pri moških je to Jan Matic Guček iz Celja, ki je lanskoletni viceprvak sveta med mladinci in je tudi popravil dolgoletni državni rekord za člane, in pa Agata Zupin pri ženskah, ki je tudi naša stalna gostja in tudi rekorderka mitinga tako v teku na 400 metrov z ovirami kot 300 metrov in tukaj tudi lahko pričakujemo odlične rezultate. V šprinterskih disciplinah, samo da se še na kratko dotaknem, Ptujčan Anej Čurin Praprotnik je na Ptuju odlično tekel, 10:29 bo vsekakor eden izmed prvih favoritov teka na 100 metrov. Žal tukaj smo tudi včeraj prejeli odpoved obeh Kubancov, ki smo jih imeli najavljene, se pravi, imela sta osebne rekorde 10:14, 10:22, in se je pa zataknil na italijanskem letališču, ker so jih zavrnili zaradi nepopolnih dokumentov oziroma vize, tako da žal bo tukaj mogoče malo osiromašen tek, tako je v začetku kazalo po prijavah, ampak vsekakor Anej je odlično pripravljen, bo pa imel konkurenco vseh najboljših slovenskih, hrvaških in tudi nekaterih srbskih tekmovalcih, pa tudi kar precej Italijanov je tukaj, tako da šprint bo vsekakor zelo zanimiv. Pa na koncu še dodam 300 metrov, kjer tudi pričakujemo nastope vseh najboljših moških in pa tudi punc. Srb Armin Sinančević z veseljem pričakuje nastop v Slovenski Bistrici. Ja sam ovdje došao još od 10. maja u Slovenskoj Bistrici. Mislim da bi bila šteta da nisam prihvatio poziv od Boštjana da učestvujem na ovom mitingu. Mislim da je ovaj miting iz godine u godine sve jači i jači i mnogo mi je drago što ću ovdje učestvovati. Iskreno ja se pripremam za svjetsko prvenstvo u Budimpešti, ali pokušat ću ovdje da ostvarim što bolji rezultat. Eto, tu smo na pripremama bili, daću sve od sebe da bacim preko 21 metar, da li će to biti na terenu, vidjet ćemo. V skoku v daljino se bo za visoka mesta potegoval tudi član domačega atletskega kluba Nino Celec. Menim, da sem zelo dobro pripravljen, tako da v soboto pričakujem daljše skoke, kot so bili v torek na Ptuju. V razdalji bi pa povedal samo to, da vse, kar bo manj od osebnega rekorda, bo nekako osebno razočaranje. Konkurenca bo vrhunska, oba dva skakalca s Hrvaške imata osebne rekorde preko 8 metrov. Jaz bom naredil vse, kar bo v moji moči, da se jima približam oziroma jo pač probam na nek način tudi prehiteti, če se bo dalo. Zaenkrat res, kako se ta miting odvija oziroma kako napreduje iz leta v leto, me zelo veseli, tudi pogoji v Bistrici so odlični, tako da samo da še bo vreme zdržalo in mislim, da bi se moglo potem vse poklopiti. Na novinarski konferenci so sodelovali še Ladislav Mesarič, podpredsednik Atletske zveze Slovenije, Drago Trajković, predsednik Atletskega društva Slovenska Bistrica, ter predstavnika družin Stepišnik in Štimec, Polonca Sernc in Teodor Štimec.